Snagina sortirnica vredna 12,5 milijona evrov se približuje zadnjim fazam v gradnji. Z njo se ureja vse bolj prisotna problematika sortiranja mešanih komunalnih odpadkov. Dolgoročno je rešitev ugodna za obe strani, kratkoročno za Snago nekoliko manj. Lahko rečem, da bo sortirnica v polnem zagonu v letu 2019, se pravi 2018, poleti verjamemo, da se bo začel poskusni zagon, se pravi, pregledali bodo vse tehnične parametre, izvršil se bo tehnični nadzor in takrat lahko rečemo, da bomo začeli s poskusnim obratovanjem, ki bo trajalo eno leto. Investicijo je javno podjetje Snaga delno financiralo iz lastnega proračuna, delno pa s kreditom. Vrednost investicije 12 milijonov pa pol, od tega je dolgoročnega kredita 10 milijonov, ostali del 2 milijona pa pol pa je lastnih sredstev podjetja. Vzpostavitev sortirnice je za Snago pomembna predvsem iz ekonomskega vidika. Stroški predaje mešanih komunalnih odpadkov postajajo previsoki. Leta 2014 je bil strošek na tono, ki ga imamo, ki ga dosegamo na trgu z javnim naročilom za predajo mešanih komunalnih odpadkov 95 evrov po toni. Samo čakati na izboljšanje razmer na trgu bi bilo nepredmetno. Sploh pa, ko so cene predaje iz leta v leto višje. Če gremo kronološko gledati, je bilo naslednje leto 114, naslednje leto 124 in danes, lahko rečemo, na žalost 2018, v februarju smo začeli, nam je začel prevzemnik obračunavati prevzem mešanih komunalnih odpadkov 150 evrov. S tovrstnimi razmerami se ne soočajo samo na Snagi. Podobne primere lahko opazimo tudi v okoliških državah. Razmere na trgu so se od leta 2015 precej začele spreminjati. Konkurenca je padla. Zmožnost, ko bi rekel, predaje tudi v okoliških državah, okoli nas, na tisti, kar so nam pač dovolj blizu, so se spremenile. Z izgradnjo sortirnice bo Snaga naredila velik korak proti višanju cen predaje odpadkov in proti temu, da samih odpadkov predajo manj. Sortirnica nam omogoča po naši kalkulaciji in za njo še vedno stojimo in ni razlogo, da jo ne bi dosegali dolgoročno 95 evrov po toni. V investicijskem letu je na Snagi možen negativen poslovni rezultat, ki ga bo dolgoročno po načrtih nadomestilo vključevanje v krožno gospodarstvo in prodaja sekundarnih surovin.